Dober večer, drage gledalke in spoštovani gledalci, dobrodošli v večernih novicah Nova24 TV. Kandidatka za predsednico države Nataša Pirc-Musar je javnost in medije razburila z izjavo o plačanih novinarjih in podkupljivih medijih. V ta koš je sicer dala tudi našo televizijo, za katero pa viri financiranja niso skrivnost, česar pa ne moremo reči za portal Necenzurirano, ki ne usmilja na to, če pa vsem krni Robert Golob in Gibanje Svoboda. To tudi ni čudno. V prispevku Aleksandre Juk si poglejmo zakaj. Predsedniška kandidatka Nataša Pirc-Musar je že pred odločitvijo vladajočih, da bodo za preiskovanje financiranja medijev in novinarjev najeli novinarja portala Necenzurirano Tomaža Modica dejala, da za gospoda Goloba zagotovo ni dobro to, da si medijski mir kupuje in da si plača medijski napad na drugače misleče. Pri tem pa je izpostavila medije Požar Report, Novo24TV, Reporter in portal Necenzurirano. Gospa Musarjeva je tudi odgovorila na zelo konkretno vprašanje glede plačil sedanjega premiera Roberta Goloba, ki je kot direktor Genija podjetju, ki ga je ustanovila in dolgo vodila gospa Vesna Vuković iz Necenzuriranih, zdi se, da v več letih nakazal več kot 100 tisoč evrov. Ne, in to ni nakazal na podjetje, recimo, kjer je bila najprej zaposlena, to je TS Media, na Siol ali pa kasneje na Necenzurirano, ampak njeno zasebno podjetje. Ne. Dodatno zanimivo je to, da ne podjetje, ne Robert Golob nista želela pojasniti vzroka teh nakazil. Kodeks etike sicer določa, da se morajo novinarji izogibati dodatnim zaposlitvam, ki so v konfliktu interesov. To je konflikt interesov. Ne? Tudi če ne poročaš o tem podjetju, ker si pač nisi poročal, zato da ne bi kaj slabega v njih napisal, ne namerno, ker si plačan. Zanimivo, da se je prav portal Necenzurirano odzval na izjavo Nataše Pirc-Musarjeve in novinarjem Siola očital, da objave niso preverili oziroma pridobili odziva prizadetih. S tem naj bi pri Siolu kršili novinarski kodeks. To se mi je zdelo pa nenavadno, ker ni praksa, da bi ne smeli objaviti izjav predsedniške kandidatke, ne, zakaj pa ne. Ne. Pozneje smo ga vprašali za odziv, ne, in smo ga tudi objavili tega. Ne. In že prej smo ga spraševali, da naj pojasnijo, zakaj je bil ta denar, niso hteli pojasniti in tudi zdaj niso pojasnili. Ne. Zato, da kritizira druge, da bi naj kršili kodeks, ki njih ne postavljajo vprašanja, s tem, da jih ves čas sprašujejo, oni pa nočejo pojasniti, ne, teh povezav, to je nenavadno. Ne. In tisto, o čemer jih sprašujemo, je dejansko sum neke hude kršitve kodeksa novinarske etike. Ne. Če so iz vlade Janeza Janše pred letom le kritizirali medije, so to iz leve celo internacionalizirali kot napad na svobodo vsega mogočega. Brusel je bil zasut s protesti o diktaturi in koncu demokracije. Zdaj pa smo priča preiskovalnim komisijam za dovlade kritične medije, odstavljanju vseh šefov na RTV Slovenija po postopku za izredne razmere. A imamo enake standarde pritožarjenih v tujini, se še sprašuje Peter Jančič. Vlada Roberta Goloba je pripravila novo davčno zakonodajo, o kateri bodo kmalo odločali poslanci in zaradi katere bomo vsi imeli nižje plače, tudi tisti z najnižjimi prihodki. Pri povprečnih in višjih plačah pa bodo razlike še višje. Po dohodninskem zakonu, ki ga je sprejela Janševa vlada in še velja, bi se splošna olajšava prihodnje leto zvišala s 4500 evrov na 5500, dohodninska lestvica in druge olajšave pa bi se usklajevale z rastjo cen življenjskih potrebščin. A napovedujejo se spremembe, po katerih skoraj nihče z minimalno plačo ne bi bil upravičen do dodatne splošne olajšave. Vrnil se bo tudi 50-odstotni dohodninski razred, nova dohodninska lestvica pa se tudi ne bo več avtomatično usklajevala z rastjo življenjskih potrebščin. In za koliko se bodo torej znižale plače? Tisti z minimalno plačo bodo ob upoštevanju 10-odstotne inflacije ob 97,6 evra, tisti s povprečno plačo ob 217,55, ostali pa ob 432,8 in 2897,56 evra. Nova zakonodaja tako predstavlja napad na srednji razred in na njegove prihodke. Da je vlada Roberta Goloba naklonjena množičnim migracijam, je dala vedeti, ko je napovedala odstranitev ograje na južni meji. In medtem, ko naše sosednje države močno zaostrujejo nadzor na meji, se vlada popolnoma neodgovorno igra z varnostjo državljanov s tem, ko javnost očitno želi prepričati, da so migracije stalnica in del sodobnih družb.
Trditve, ki so zaokrožile po Twitterju, se norčujejo iz navadnih Slovencev, saj nezakoniti prehodi državne meje kršijo zakone. Predsednik Slovenske demokratske stranke Janez Janša je omenjeno opisal kot zrelo za interpelacijo, vprašanje pa naslovil na policijo in notranje ministrstvo. Odzval se je tudi ekonomist Matej Lahovnik, ki je zgrožen nad enačenjem običajnih migracij z nezakonitimi. Vse skupaj pa resno postavlja pod vprašaj varnost Slovenije in njenih prebivalcev, med tem pa druge države nadzor na mejah le še poostrujajo. Avgusta v Dolenjskem Šentjerneju praznujejo svoj občinski praznik Jernejevo, tako poimenovan po zavetniku svetemu Jerneju, ki goduje 24. avgusta. Ob tej priložnosti imajo pester in raznolik program za vse starostne skupine. Poglejmo, kaj so pripravili tokrat. Poroča Aleksandra Jug. Mesec avgust je v občini Šentjernej mesec, ko pregledajo delo v minulem letu in si zastavijo cilje za prihodnje. V tem mesecu občina praznuje tudi občinski praznik. Župan Jože Simončič je med zaključenimi projekti poudaril rekonstrukcije nekaterih cest, ureditev pokopališča, gradnjo parkirišča, nabavo novih gasilskih vozil in opreme, za kar vsako leto namenijo 100 tisoč evrov. Zaključeni sta tudi Šentjernejska učna pot in gradnja obrtne cone. Zelo dobro so se prijeli tudi brezplačni prevozi za starejše. V pripravi je več načrtov. To je gradno novega mostu čez reko Krko Mršiči vasi. Kot veste, je bilo gradno dovoljenje pridobljeno. Sedaj pa je objavljeno javno naročilo za izbor izvajalca. Če bomo imeli srečo pri izbiri, bi želeli za gradno pričeti že konec letošnjega leta. Gradna nove športne dvorane ob osnovni šoli Šentjernej, pripravila se dokumentacija za pridobitev gradbenega dovoljenja, ki je v zaključni fazi. Načrti so tudi obvoznica Šentjernej, protipoplavna zaščita za nekatera naselja, postavitev sončne elektrarne na vrtec v Šentjerneju in gradnja doma starejših občanov Šentjernej. Razlogi za praznovanje torej so. Letos se bodo odvili številni dogodki, med katerimi bodo večino organizirali občina in društva. Praznovanje pričnemo v soboto 13. avgusta, zaključimo ga pa v nedeljo 28. avgusta. Pričnemo jo z Akademijo prostovoljnega gasilskega društva Ostrog in prevzemom novega gasilskega vozila in praznovanjem 100. obletnice tega društva. Potem sledi Jernejev kolesarski maraton, tradicionalno. Četrtek, tradicionalna prireditev večer šentjernejskih penin ob sodelovanju občinskega pihalnega orkestra in pa prifarskih muzikantov. Sledila bo slavnostna seja občinskega sveta v petek, tej pa povorka Jernejevo, nastop pihalnih orkestrov ter Jernejev večer z alpskim kvintetom. Soboto popovden bodo odprli Jernejevo odprto kuhnjo, zvečer pa bodo nastopili Gal in Severina Džurin ter Gušti in Nomadi. V programu je tudi razstava paradižnikov in paradižnikovih jedi. Ta dogodek je v organizaciji Društva kmečkih žena. Nekako je tam pred leti stekla neka akcija torej pridobivanja in deljenja in izmenjave semen, tudi starih tradicionalnih. In potem so očitno, vidim, da se neka mreža vzpostavila za gojenje paradižnika, dobro, ne tuk profesionalnega za prodajo, kot tako za samo oskrbo. In potem so kmečke ženske, ki pa rade pripravljajo razne jedi, so inovativne, so se odločile lansko leto že prvič, letos pa drugič, torej lansko leto za razstavo, letos pa za razstavo in tudi za pripravo nekaterih. Praznovanje bodo zaključili z žegnanjem konj in kasaškimi dirkami. V organizaciji Kulturno-umetniškega društva Festival izrekanja in osrednje knjižnice Celje bo v knežjem mestu od četrtka do sobote potekal peti festival izrekanja. Osrednje pesniško ime festivala letos je poljski pesnik in igralec Krzysztof Siwczyk, nastopili pa bodo še Bryn Rebel Henry iz Združenih držav Amerike, pesnik Aljaž Primožič in pesnica Lara Gobec. V Celju je bila Tatjana Filipič. Po taktirko Kulturno-umetniškega društva Festival izrekanja in osrednje knjižnice Celje se bo letos odvila že peta izvedba festivala izrekanja. Osrednja knjižnica Celje je ena redkih, če ne edina knjižnica v Sloveniji, ki je pod svoje okrilje sprejela pred petimi leti tako zahtevno organizacijsko popoln projekt, kot je Mednarodni pesniški festival izrekanja. Letos moram reči, da smo zelo veseli, ker precej sproščeno potekajo priprave. Seveda v preteklih dveh letih smo bili polni epidemioloških ukrepov, letos pa je seveda, bom rekla, vzdušje popolnoma drugačno, tako da verjamemo, če nam bo še vreme naklonjeno, da bo letos res popoln festival.
Trije festivalni večeri se bodo odvijali v Lapidariju ob nabrežju Savinje, ob tem pa se napoveduje bogato in razpeto dogajanje med poezijo in glasbo. Osrednji gost festivala bo pesnik in igralec Krzysztof Siwczyka, ki prihaja z Poljske. Krzysztof Siwczyk prihaja kot osrednji pesniški gost. Primož Čučnik, urednik Lut literatura in Lut šerpa, na novo prevaja 20 njegovih pesmi, ki bodo premierno predstavljene na festivalu. In Krzysztof Siwczyk bo tudi vodil pesniško delavnico, tridnevno za mlade pesnice in pesnike. Obetavna bo tudi pesnica, ki prihaja iz Združenih držav Amerike. Še ena pesnica bo z nami Bryn Rebel Henry. Tisti, ki ste mogoče mečken bolj spremljate, ste to ime že zaznali marca, ko je vodila pesniško delavnico na gimnaziji Celje Center in nastopila v plesnem forumu. V glasbenem delu festivala se bo predstavila vrhunska ameriška country skupina. Težko povem, kako vesel sem, da smo preko ameriške ambasade uspeli na prvi dan festivala pripeljati ameriški zasedbo 615 Collective. To gre za 5 samostojnih glasbenikov. Fantje pa si med seboj delijo kar 3 nominacije za Grammyja. V letošnjem letu izstopata 2 mlada pesnika, ki po 5 letih predstavljata nosilna glasova generacije v slovenskem merilu. To sta Aljaž Primožič, ki je z nami v obliki svojega pesniškega prvenca Čisto potiho, s katerim bomo festival tudi odprli s predstavitvijo, in pa Lara Gobec. Kot pravi Gobčeva, je središče festivala spajanje različnih vej umetnosti, razširjeno lastno polje izražanja pa pripisuje tudi izrekanjem, ki obenem privabljajo mlade od vse povsod. Jaz sem delala in video poezijo in dejansko performance, tako da imam v bistvu to polje izražanja zaradi izrekam precej razširjeno in to tudi potem nekako recipročno vpliva tudi na tisto poezijo, ki pišem in se potem bere v nekem intimnem prostoru, ne? Nekako širi to polje pesniške govorice. No. Leta 2020 je prejela Župančičevo frulico, na festivalu pa bo nastopila s poetično monodramo Z ljubeznijo Lola. Festival izrekanja bo v Celju potekal med 11. in 13. avgustom. Agencija za varnost prometa in policija začenjata s 3. letošnjo nacionalno preventivno akcijo Hitrost. Do nedelje bodo policisti tako po vsej državi poostreno preverjali upoštevanje omejitve hitrosti. Za akcijo želijo umirjati hitrost na cestah, saj zaradi nadzora vozniki navadno zmanjšajo hitrost in vozijo bolj varno. Do 23. julija letos so policisti beležili 1694 prometnih nesreč zaradi neprilagojene hitrosti, v katerih je življenje izgubilo 17 oseb. Po trenutnih podatkih so obravnavali 15% več prometnih nesreč zaradi hitrosti kot v enakem obdobju lani, povečal pa se je tudi odstotek hudo in lahko telesno poškodovanih. Najpogostejši povzročitelji smrtnih prometnih nesreč so bili vozniki osebnega avtomobila, sledijo pa jim kolesarji in vozniki enoslednih motornih vozil. Sicer je bilo do konca julija zabeleženih nekaj manj kršitev s področja hitrosti kot pa v enakem obdobju lani. Mačke, sicer ene od najbolj priljubljenih hišnih ljubljenčkov, danes obeležujejo svoj svetovni dan. Dan, ki so ga po zaslugi Mednarodnega sklada za zaščito živali prvič obeležili leta 2002, je namenjen spoznavanju mačk in načinov, kako jim pomagati, saj se te navkljub priljubljenosti pogosto znajdejo v zavetiščih ali pa na ulici. Na svetu naj bi živelo več 100 milijonov mačk, poznamo pa okoli 60 pasem. Dolgo je veljalo, da se je udomačevanje mačk začelo v starem Egiptu, a so nedavna odkritja v arheologiji in genetiki pokazala, da so mačke udomačevali že veliko prej v zahodni Aziji. Zavetišča navadno poročajo o polni zasedenosti svojih kapacitet. Tako so v mačji hiši v Ljubljani leta 2021 sprejeli 531 novih mačk, skupno pa so v tem letu obravnavali 702 mački. Lastnike so našli 328 mačkam, 90 pa so jih vrnili v naravno okolje. Hrvaško javnost pretresa primer novinarja Vladimirja Matijaniča, ki je umrl minuli petek, potem ko je zbolel za COVID-19. Matijanič je s partnerico večkrat klical zdravniško pomoč, so ga večkrat tudi zavrnili. Državno tožilstvo in zdravstvena inšpekcija sta že začela preiskavo v bolnišnici KBC Split in na zavodu za nujno medicinsko pomoč. Poglejmo, kaj se je še dogajalo po svetu.
Prvi človek Organizacije Združenih narodov Antonio Guterres je v luči petkovega obstreljevanja največje evropske jedrske elektrarne na tiskovni konferenci v Tokiju podal izjavo o nesprejemljivosti takšnega dogajanja. Kakršenkoli napad na jedrsko elektrarno je samomorilsko dejanje. Sam pa upam, da se bodo takšni napadi ustavili. Obenem si želim, da bi Mednarodna agencija za jedrsko energijo imela dostop do nuklearke, kjer bo lahko izvajala svoje pristojnosti. Zaradi napada na jedrsko elektrarno Zaporožje kažeta Kijev in Moskva s prstom drug na drugega. V obstreljevanju sta bila poškodovana skladišče dušika in kisika, kakor tudi pomožna stavba. Obstreljevanje bi lahko povzročilo požar v nuklearki, nevarnost uhajanja radioaktivnih snovi pa je še kako realna. Verjamem, da je to trenutek, ko se je tveganje za jedrsko bojevanje spet vrnilo, nekaj, na kar nismo pomislili že več desetletij. Kot sem dejal, je nastopil trenutek, da jedrske sile pozovemo naj se obvežejo k neuporabi tega orožja, kakor tudi naj ne grozijo z jedrskim orožjem drugim državam, ki te vrste orožja nimajo. Obenem naj bodo povsem jasne glede svojega arzenala jedrskih kapacitet. Menim, da prav nihče ne more sprejeti dejstvo, da je nova jedrska vojna še kako mogoča. Nobody can accept the idea that a new nuclear war could happen. Na nevarnost je opozorila tudi Mednarodna agencija za jedrsko energijo. Njen generalni direktor Rafael Grossi pa je obe strani pozval k takojšnjemu končanju vojaških spopadov v okolici Zaporožja. Pozornost je bila usmerjena tudi v politično zaostreno situacijo med Pekingom in Tajpejem. Vsi si želimo rezolucije, ki bi na miren način rešila to vprašanje. Menim, da je zelo pomembno, da vse strani pozovemo k razumu, saj gre za občutljivo vprašanje. Zato je zdrav razum še kako potreben. Na to pa zadržati in omogočiti deeskalacijo, kar bo zelo pomembno v prihodnjih dneh. Guterres se je prejšnji vikend mudil na Japonskem, kjer so potekale spominske slovesnosti ob 77. obletnici jedrskega bombardiranja mesta Hirošima, prve uporabe te vrste orožja na svetu. Opozoril je tudi, da se človeštvo igra z nabito pištolo, saj je možnost jedrskih nesreč možna kjerkoli na svetu, od Ukrajine do Bližnjega vzhoda in Severne Koreje. Tudi nemško podjetje Heinz Glas, ki se že od leta 1622 ukvarja s proizvodnjo stekla, se trenutno sooča s posledicami vojne v Ukrajini, zaradi katere so se cene energentov močno povišale. Proizvajalec je pred začetkom krize na leto ustvaril okoli 300 milijonov evrov dobička. Ker obrati za taljenje in oblikovanje stekla porabijo veliko energije, pa vodstvo podjetja skrbi, da se bodo stroški proizvodnje zdaj občutno povečali. To, kar lahko vidite za menoj, je naša električna peč, ki lahko na dan stopi tudi do 70 ton materialov. Tu lahko vidimo surovine, ki so bile zmešane in obdelane. Premikamo jih s pomočjo tekočih trakov. Ta sistem trakov surovine pripelje do posode za taljenje stekla. Surovine se stalijo pri temperaturi 1600 stopinj Celzija. Kot so povedali zaposleni, so posode za taljenje stekla ponekod že elektrificirane. Vendar pa so ostale naprave še vedno odvisne tudi od ostalih energentov. Ker se je dobava ruskega plina v preteklih mesecih občutno zmanjšala, je cena energije v Nemčiji močno poskočila. Po začetku konflikta v Ukrajini so se cene plina in energije v primerjavi z letom 2019 povečale za 10-krat ali celo za 20-krat. Cene so zelo nestabilne, previsoke in z gospodarskega vidika nevzdržne. Vodstvo podjetja zato preučuje možnost, da bi trenutni sistem, ki je še vedno odvisen od plina, v prihodnosti nadomestili z električnim. Vendar pa strokovnjaki opozarjajo, da prenova obratov ne bo enostavna in da bo podjetje v novo infrastrukturo moralo vložiti še veliko denarja. Zato potrebujemo investicije. V našem primeru bi potrebovali okoli 50 milijonov evrov, česar si sami ne moremo privoščiti, to je nemogoče. Potrebujemo podporo zvezne in državne vlade.
der Bundesregierung, von der Landesregierung. Podjetje Heinz Glas v Nemčiji zaposluje okoli 1500 delavcev. Mnoge izmed njih pa zdaj skrbi, da obrati krize ne bodo preživeli. S podobnimi težavami se med tem soočajo tudi ostali nemški proizvajalci. Čeprav so nekatera podjetja že kupila zaloge utekočinjenega plina, strokovnjaki opozarjajo, da ne gre za dolgoročno rešitev, saj tovarne za nemoteno obratovanje porabijo izjemno veliko energije. Pred koncem pa še vreme. Poletje se nadaljuje in v prihodnjih dneh bo zopet bolj stabilno vreme z nekoliko nižjimi temperaturami sicer kot v preteklem tednu. Po oglasih si torej poglejmo meteorološko napoved, ne zamudite pa niti zanimivosti o pripravi najbolj priljubljene pijače na svetu, pivu. Jutri bo sončno, še bo pihal vzhodni veter, na Primorskem šibka do zmerna burja. Najnižje jutranje temperature bodo od 13 do 18, v alpskih dolinah okoli 11, najvišje dnevne pa od 23 do 28, na Primorskem do 32 stopinj Celzija. V sredo in četrtek bo po večini sončno, na Primorskem bo še pihala šibka do zmerna burja. Nad večjim delom Evrope je območje visokega zračnega tlaka, z vzhodnimi vetrovi pa doteka k nam hladnejši in prehodno nekoliko bolj vlažen zrak. Dobrodošli spet nazaj v novicah. Nekateri pivovarji vodo črpajo iz kristalno čistih izvirov, lastnik pivovarne iz Čila pa za varjenje osvežilnih pijač uporablja meglice in oblake, ki jih ujame s pomočjo ponjav. Vodo pridobiva na hribih, ki se nahajajo v bližini čilske obale, tudi poznavalci piva pa priznajo, da ima pijača zato prav poseben okus. Poglejmo. Prebivalci majhne kmetijske skupnosti okoli 300 km severno od čilske prestolnice so na pobočja bližnjih hribov postavili posebne ponjave, s katerimi lovijo vodo iz meglic. Dragoceno tekočino so čilenci na ta način začeli pridobivati že v sredini prejšnjega stoletja. Lokalni pivovari pa iz meglic in oblakov danes izdelujejo celo pivo. Ta kraj je kot oaza megle. Te vremenske razmere tu trajajo skoraj vse leto. Gre namreč za lokacijo, ki jo doseže zelo malo sončne svetlobe. Pivovar Marko Karkuro, ki že več let prodaja pivo iz oblakov, je povedal, da njegove ponjave v višino merijo okoli 3 metre. Vodo, ki jo pridobiva s pomočjo kondenzacije, pretoči v posode in odpelje do svojega obrata, kjer vari tako temno kot tudi svetlo pivo. Voda iz megle je zelo mehka, ima zelo malo mineralov. Ne gre za destilirano vodo, kot nekateri mislijo, to, da v primerjavi z vodo, ki jo pijemo na severu Čila, jih vsebuje manj. Pivovar je svojo znamko poimenoval Atrapanjebla oziroma lovilec meglic. Svojimi 4 ponjavami na teden zajame od 2 do 3 tisoč litrov vode, iz katere je lani zvaril 80 tisoč litrov piva. Povedal je, da je pivo všeč tudi nekaterim ocenjevalcem, ki so izpostavili, da v pijači okusijo celo sledi soli iz ozračja. To, kar želimo doseči s tem proizvodom, je teruar vina. Želimo združiti biološke značilnosti prsti, značilnosti okolja in tudi sociologijo. Verjamemo, da smo s pivom Atrapanjebla s pomočjo vode iz meglic in tudi naše lokacije uspešno povezali vse te značilnosti. Povpraševanje po pivu iz meglic je precej visoko, pijače pa so v preteklih letih prejele tudi več nagrad. Pivovar je povedal, da je s prodajo sodov in steklenic lani ustvaril okoli 186 tisoč dolarjev dobička. To so bile novice, drage gledalke, spoštovani gledalci. Hvala, da ste jih spremljali na našem programu. Želimo vam še lep večer. Nasvidenje.